Prišak nanje je stric Matjoš, v levi roki drža nož. Desno je pod šurcom skrija. Kruci ne je geja svija! Pašča sem se v svinsko štalo, ko se bole ne je dalo. Tam pa oča že klečijo, sviji doj oči tiščijo. Vigna šurc je stric Matjoš, je pa je kak revolveroš. Glih je prasec gor poškila, dara vjega je na cilo. Smrtna strohi kviški skoča, skonto očo, stric pa počo. Vroči svinec, oči v peto, kaj je zjodla mati sveto. Kak motorka mimo strica, hujšnjela je vin prasica. Ali flisik naš Matjoš, vrga je za svijo nož. Trufa je, vekak pa te ne, ne, ali pesa, svija ne. Krucifiks, prokleta svija! Stric je kleja kak Elija. Znožan v bedri sketno vred, pes je vujšo v bujši svet. Oča nož, naš poštali skoka, zva Marijo, pa se joka. Svijo pa Matjaž se roba, dokečne je bila plova. 20 krot okoli hiše, te na cesto vim pobriše. Te pa poče, plah sprešči. Mimo vihnaš nam špeh svrči. V noč zasmrda je bencin, svija zaj je danok hin.